O, živijo, živijo. Pa smo že v novi oddaji Ta veseli dan. Začeli bomo glasbeno. Z nami je Mlad. V bistvu je celo prvi basist, ki ga gostimo v naši oddaji. Mislim, da si celo. Žan, živijo. Živijo, živijo. Mladi Gams mu tudi rečejo. Ja, zato, ker sem še mlad, ne? Ja. Čez ene 20 let imajo pa že star kozo klicali, tako da... A bo te pol že Gamsi? Ja, ne, bomo videli, ej, pustimo se presenetiti, bomo videli, če si bomo zaslužili, pol se bomo dali ta ime, če ne bomo pa kar mladi Gamsi. Vse mladi Dolenci so tudi cel življenje mladi Dolenci, pa tudi niso več toliko mladi, a ne? To je tudi res, ja. Ej, ok, Gamsi so bili legende, ne? Vsi jih poznamo, komade Jodel, Jodel Automat, jaz sem bil ful nor na Jodel Automat, pa moja mukica. Vi ste pa kako štartali? V bistvu mi smo štartali... Zelo tako zanimivo, moj oče pa strica igrata pri skupini Gamsi in takrat, ko smo mi v bistvu se odločili, da bomo nekako začeli neko skupino, neko novo pot, smo kar hodili z njimi na veselice okol in so nam vmes dali kakšno rundico med njihovo pauzo. A ja, med njihovo pauzo. Saj, bi ti zanimati. Med njihovo pauzo, da smo lahko kakšno rundo zaigrali in smo si na ta način pridobili veliko kilometrine. Ja. Pol je pa s časoma tako prišel, da so nas pol že začeli organizatorji raznih dogodkov klicati in nam ni preostalo drugega, kot da začnemo na Orang špilati. Ej, čaki, a to pomeni, da ste že takrat Gamsove komade igrali? Ja, to pa že od začetka tudi ja? Imamo Gamsove komade. To je pa treba, ne, če nekak, če očetje, če gremo po njihovih stopinah, je treba tudi še njihov komad zaigrati, ne. A ste identični? Boljši? Identični, ravno identični nismo. Imamo zelo podoben stil, ampak vsejen malo na svoj način. Zdaj boljši, to ne moram reči, da smo boljši, vsejen, oni igrajo že 25 let, mi igramo, zdaj bo komi šesto leto, tako da to se tudi pozna, neki let je vsejen, to razlike, tako da imajo vsejen več izkušenj, bom rekel. Ja. Tako da, upam pa, da jih bomo kdaj, no, prekašali. Ej, čaki, ti si Mlad Gams in koliko pomeni, da si to pol star? Jaz sem zelo mlad, jaz sem 21 let sem bil januarja, sem drugi najstarejši član sicer pri naši skupini, ja. Tako da dva sta še mlajša. Smo sicer vsi približeni isto, zdaj smo mladi, no, imamo še veliko pred sabo. Kaj se pa pri 14-ih začela, kdaj? Ja, pri 15-ih letih, ja, to je bilo zanimivo, mi smo že takoj, ko smo v bistvu, ko sem začel igrati, smo to, ta jesenski pa zimski del sezone, smo mi igrali doži kar diskoteke. In je bilo zanimivo tako, 18 let plus je vstop polnoletnim, ne. Ja. Jaz pa Bobnar sva bila še oba dva mladoletna, ne, in sva že igrala noter po diskotekah, tako da... Sploh za njega je bilo to zanimivo včasih, on je bil star takrat, če celo 15 let. Ja. Ga je še včas kole mami zvečer kdaj poklicala, kdaj bi prišel domov. Pa so se pol tudi pri njemu navadili s časoma, da so to kar pozne ure, ki prihajamo domov. Ej, kdaj ste pa prav samostojni koncert imeli? Koliko ste bili pa takrat? Prvi samostojni koncert smo imeli pa 21. august 2000, se pravi, koliko je 2021, dva, sedele pa tudi se štet ne znam. Če bi te vprašal, kdaj ste se spoznala s punco, bi isto tak datum znal povedati? Ne. Kole, ne bi, ne? Ah, je, to pa, pa ni varianta. Kaj je na prvem mestu? v glavnem je šest let nazaj, no, smo igrali in to sicer v Izoli. Ja. Ne vem, ene 5 metrov stran od morja smo imeli oder postavljen, smo tam igrali v enemu lokalu za turiste pa to polet, ki so bili na morju. Tako da ja, ta prvi špil je bil kar zanimiv, samostoja, no. Smo imeli kar takoj že na morju, zraven vode. To je ena taka posebna izkušnja. Kaj sta pa oče pa stric rekla? Takrat in kaj rečeta danes? Ja, takrat so rekli, da čim prej nekaj začnemo špilati, pa to itak so nam pomagali tudi pri vajah, pa to. Zdaj pa pravijo tako, vi ste mladi, ja. Špilite. Nam se ne da več. Ja, prav. Bote mogli počasno zamenjati, ne. Okej, okej. Ja, znači, dajmo slišati malo, ne bomo slišali nobenih Gamsov, ne mladih, ne starih, ampak bomo slišali ene oglase. Prav, pa bo tudi to v redu. O, živo, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano je basist skupine Mladi Gamsi, Žano Mahan. In moram pohvaliti našo snemalko Niko, ki se je malo pohecala, da... A basisti tudi govorijo, ne? Klasična
fura. A si izgovoren? Drugač. Fine. Jaz sem tak, bo tak tih pa srmežljiv drugač. Si ne? Ne. Veš, da je treba biti izgovoren, a moraš biti tih pa. Kdo te pa pomaro? Ja, itak, pa tudi na odru, ne? Ja, na odru pa treba sploh dati energijo, pa malo skakati gor pa dol, pa to, da se ti... Daš malo energije, no, tako bom rekel, vse ljudi pa. Ok, daj mi povej, foter, ne, ganc. Kako pa te je on uvedel v ta... Mislim, kakšen je bil njegov nasvet, ki si stopil v to? Kaj, na kaj te je upozoril? V bistvu, zelo zanimivo je bilo to, da jaz sem že kot majhen v vrtcu začel igrati harmonko. Ja. In sem igral v bistvu samo v vrtcu, pa mogoče prvi razred osnovna šola še harmonko. Potem sem dal pa jaz harmonko na stran. In potem sem začel, malo sem se malo športom ukvarjal, malo fuzbol, malo smučarske skoke sem treniral. Tam do ene 7., 8. razreda. In on meni nikoli ni govoril, pet špilat harmonko, daj špili kitaro, daj špili. Ja. To nikoli meni silil nič. Potem pa jaz enkrat, ker sam, ne vem, takrat je bilo počitnice, ne vem, konca 8. razreda. Eni kolegi so nekaj takrat igrali, ne, nekaj malo harmonko igral, malo bobne pa to. So rekel, bom pa jaz eno bas kitaro, sem staro doma najdu. So rekel, pa jaz malo bas kitaro, malo poril v roke, pa da se malo nočim. Ja. Bom videl, pa bomo malo začeli igrati, ne. In potem takrat je pa, ne vem, mi naredil en klik v glavi in pol sam še muska, no. No, ampak kva ti je on rekel? A kam je rekel? To zanimalo, ker si začel s koncerti, a ti je rekel, ne smeš to pit na teh koncertih, ja, to itak, ne smeš ja. Skakati za ženskami. Pazi se punc, to je... le zakaj? Zakaj? Ja, ne vem, to ima verjetno že imajo tudi oni odprej izkušnje, ne, tako da ja. Ni mi povedal zakaj, ampak sam rekel, je pa pazi se, no. Aha. Me je opozoril, tako da se merkam, no. V bistvu se proba merkati. A vidite, kakšne ste? Ne? Ja. Moram se malo pohecati. Moja Rozi, to je bil komad, to je komad. To je, ja, tudi video spot smo posneli, v bistvu to je predzaden. Uh-huh. Prejšnji teden, v bistvu 14 dni nazaj, smo izdali tudi nov video spot. Za pesem Daj povej, ki ga tudi že na vašem radiju vrtite. Tudi na lestvici sem videl, da je že. Moja Rozi, ja, to smo pa posneli lani. In sicer pesem je napisal David Novak, to je kitarist skupine Gadi. Spot je pa posnel Jani Pavec, to je pa od Vem. Atomic Harmonic. V glavnem, spot smo snemali v Logarski dolini. Uh-huh. Ne vem, ful lušten, meni se je tudi ko lušten spot, zdi fajna ekipa smo bili, tako da se je tudi komad kar parjel med ljudi in če ga imate, ga lahko malo pogledamo, ne? Pa dajmo malo pogledati, ne, da vidimo, kaj je to zdaj na mojstrovina. Ajde, moja Rozi. Živjo. Pa smo že nazaj, pogledali smo si tale video spot, ki ga očitno ni bilo težko snemati, ne? Daj malo več povej ozadje tega. A spot, kako ja. Smo snemali, to je bilo ful lušteno. Lušten dan je bil. V bistvu vseh stvari tak ne smemo povedati, ker to je tako, ne. Ok, ne zanima me, kaj ste jedel, pa kaj ste počeli, ampak tako, o teh bejbah pa lahko poveš. Ajde. To so naše prijateljce, ki pridejo takole na naše špile, pa to. Pol pa zmer takole vprašamo, kar rabimo. Če bile pripravljene sodelovati, pa ponovače imajo recajt, ker pridejo, ker to je zmer lušteno. To se je cel dan ja. Nekaj dogaja, dolg čas ni v glavnem. Tako da, ker naslednji spot snemamo, če imate le cajt, kar pokličite, lahko prijete zraven. In se pol lahko tudi jaz tam slečem in nak skačem, ali kako? Dobar, to A zdaj. A to ne? Ne bomo zdaj to, zdaj, ko nam od Marlene spot snemali. Ne se bi z njimi. Ja, no to pa lahko, no to se pa lahko zmenimo. No, odlično. Vaje, mislim, zdaj koncertov imate ful predvidejo med poletjem, ne? Ja, zdaj le skozi sploh te veselice in to. Igramo kar po celi Sloveniji, letos imamo sploh nekaj na Dolenjskem, Primorska, večinoma pa Štajerska, Prekmurje. Ja. Tako da smo res kar po celi Sloveniji. Kaj pa pravijo, glede na stare gamse pa na mlade gamse? A jaz rečejo? Posod, kamor pridemo, ja. Nas sprašujejo po gamsih, pa meni zmer, če sem jaz sin, od kjerga sem sin, pa tako. Se kar zanimajo, no, jih kar posod poznajo še zmeri, no. Mislim, tako pravama, vam rečejo, Madonna, vi pa ste, ne, vi pa ste zaslužni nasledniki, ali kako bi temu rekel? Pa je dobro, kakšni rečejo,
Dobro, nas kar pohvale, no, kar se tega tiče, ampak jaz sam vem, no, da še ni tako, kot je res bilo pri Gamsih ali pa prnem. No, ti se verjamem, da je bilo divje, ne? Ja, ja. Tudi drugačni časi so bili včasih pa to. Zdaj vse je toliko enih skupin, narodno zabavnih in podobno, da se je kar težko prebiti, no. A lahko še uspeš skoka takrat? Mislim, določeni so, ne? Lahko, zdaj. Dobro, zdaj kaj je za uspet, ne? Zdaj verjetno, da bi se lih samo preživljal, samo ne, od veselice tega, malo težko, no. Dobro, da če si profesionalni glasbenik, kakor imamo ene par skupin v Sloveniji, ker res tudi med tednom snemajo razne stvari, pa to je drugače, ne. Ja. Drugače, tako da bi pa samo tega, da bi imel samo, ne vem, čez vikend veselice, pa vse en težko. Pa ne gre, ne. Ja. Je vse en toliko več drugih ansamblov in je več konkurence, bi lahko rekel, no. Okay. Prebral sem, da se še niste prijavili, ali pa mogoče v tem času ste se že, na noben festival. Ne, na festival pa res nismo šli nikoli. Ker? V bistvu tudi, ne vem, nimamo, v bistvu nismo mi nek festivalni ansambel, ali kako bi rekel temu, ne. Imamo vse en bobne, mi imamo skozi bobne zdravo, ne. Ja, in hudo, ne. Za festivale pismo, ne vem, no. A ja, ne bi šlo to skozi, ja. So nas tu že sicer klicali pa to. V bistvu zmer so nas bolj klicali za goste festivalov pa to, ampak nekako nismo nikoli šli, no, na to. Mogoče, mogoče kdaj, čez kakšne par let, če bo kakšen priblisko glavi. Zaenkrat pa še ne, no. Ej, kaj pa pravijo na bobne v narodno zabavni? Zanimiv nek tak... Ker jih ni velik, ne? Ne, ni velik, ne. Zelo malo teh skupin. Tako da imajo res bobne skozi zraven. Mi recimo igramo tudi valčke in polke. Imamo skozi vse čas, imamo bobne zraven. A non-stop, hudo. Skozi bobne zraven. Tako da je to malo zanimiv, no. Treba si je moraš enkrat prijeti poslušati, pa boš vidu, no. Že, no. In bom, ne? Zanimiv. A boste kaj na Turjaku? A vam jaz zrihtam? Na Turjaku, evo, v petek. Točno! Evo! Se sva se pogovarjala. Se sva se pogovarjala včer. V pizzerija Rosamunda in upam, da dobim zeleno pico takoj za stojn, ko pridem čez vikend kaj, a ne? Ne vem, če boš, kaj je drugače Rozika. Prej sem bil Rosamunda, ja. Zdaj sem pa Rozika, ja. Iz Turjaške Rosamunde je to. No evo, le, če boš pršel, bomo zrihtali eno pico za te. No, vidiš, takele goste pa kar fajn metne. moja mukica, ba je, si ti na harmoniki mali, Žan. Ja, to sem bil pa jaz takrat star 5-6 let. Ja? In sem zraven po odrih skakal že pri Gamsih. A res? Tako da tudi, ker se te spoti, moja mukica, hej, hej, kdor ne skače, ni Slovenc, pa še ne 2-3 spoti, smo bili mi taki mulci takole, veliki. Pa ste že vraven skakali. Smo zraven skakali. In tudi pol so nas vozili na razne te koncerte, ki smo imeli, pa kakšne te ježak šove in podobno, ki so bile včasih stvari. Smo zraven hodili in skakali gor po odrih in to je bilo takrat mendano. Jaz se ne spomnim toliko tega, ki sem bil še toliko mojhen. Je rekel, prav to ste bili ta prave zvezde. Prav to, prav mi sploh na odr nismo rabili prijati gor. Prav važno, da ste bili vi trije gor. Pa so že jokali, ne. Dejva si pogledati tole klasiko. Madonna, kjer spomini. Prav spomnim se, da na ta komad sem bil pa čist nor, pa na Jodel Automat, pa na Agropop, pa na Brandija. To je bilo. To je bilo takrat. To je bilo takrat popularno, ne? Ej, ampak vidim, da niste šli daleč od staršev, ne, ker so tudi oni lušne punce uporabljali v videospotu. In, to je pa nevim, kaj, v krvi, ali kaj? Očitno, ja. Ja, pač moraš, ne? Moraš, ja. Okay. Punce mora biti, da je bolj zanimivo. Ej, a oni še kaj koncertirajo? So še v akciji? V bistvu zdaj tako, zdaj so malo ožja ekipa, zdaj so v bistvu samo trije še. Uh-huh. In zdaj hodijo kakšne te Abrahame, pa poroke, take stvari še hodijo, bolj privat zadeve, no. Ja. Imajo sicer tudi eno veselico letos še v komplet ekipi in tu v Hanu. Drugač pa prav, da se jim že ne ljub več, kam imajo že toliko let za sabo pa to in... A pa kakšna 25-letnica ali pa kaj tacka? Ah, to bi pa še šli, to, moja. Bo to bi šlo, pa še šli, kakšno 25-letnico pa. Ja? Kaj pa z vami, a skup zdaj še kdaj zaigrate? Tudi skup še zaigramo, če le tako, da skupaj pridemo, zmeri kakšno skup zaigramo, no. Tudi mi smo imeli v septembra, ko smo imeli koncert za 5 let, smo dobili celo ekipo še skupaj in smo pol tudi skupaj na koncertu, smo zaigrali 2 komada, tako da smo mi igrali, pa oni zapeli. Drugač pa tako, no,
na kakršen koli špil pridem, da oni igrajo, no? Da sem le fraj, grem zmer z njimi kakšno za pet, dve ali pa tri pa pol. Zmerno malo pogumbiniramo, malo skupaj pa to naredimo. The best. Kako ste pa z avtorskimi komadi kaj? Z avtorskimi pa zaenkrat... Še ne? Še ne. Imamo tudi to namen, v kratkem, ampak zaenkrat nam je kar vse večinoma delo David Novak od Gadov, kitarist. Zdaj le nam je naredil tudi en komad, nam je naredil na Žeza Vrhu, to je harmonikar od Gadov. Potem nam je nekaj naredil tudi Bernard Miklavc, pa Jože Vidrgar. Je, da ne boš koga pozabil. Drugač pa pri vseh komadih nam pomaga pa tudi Dušan Zore, no? Pri njemu tudi snemamo, on nam naredi tudi aranžmaje za vsake komade, tako da on nam je nekako, kar bi lahko rekel, ata zdaj, no. Ratu, kar se tako tiče tega, no. Pa oče nič več ne... A njemu prvo pokažeš? Tudi njemu pokažem zmer, ne, kako se mu zdi pa vse. Je to još vse en oče pa, da on precen pa, da pove, kako se mu zdi. Je še vedno vzor? Ja, ja, še vedno, ja, to pa. Okay. To bo pa skos. Okay. Torej, koncert imate zdaj v Roziki na Turjaku v petek ali v soboto? V petek. Soboto pa Kal nad kanalom, to je pa pri Kuzini nekaj. Ja. Vstopnine, brez vstopnine? Po mojo, da ni nič vstopnine. Nič. Dobar. Roziki se tudi dobro poje. kakšna plata pripravljate? Ja, plata bo pa konc sezone letošnjih veselic, se pravi tam konc septembra. Oktobra nekje posnete, že vse je pripravljen, da samo še čakamo, da jo izdamo. Tako da tudi, ko bomo to izdali, bom poklical, pa se tako, bom tukaj oglasil. Pa eno podariva. Pa tako je, vsaj eno. No. Ok. Ja, nač pol danes podarjava 200 vstopnic za koncert na Turjaku. Tako da vsi, ki boste lajkali sliko, Žana, imate zastojno vstop na Turjaku ta petek in mladi gamsi ga bojo zažgali. Starimi, novimi hiti in tako je to. Zmenjeno. Važi. Žan, hvala. Mi pa pridemo nazaj ob polni uri z predstavnikom založbe Sanje. Eno knjigo je zdal. Zanimivo. Zelo zanimiv tip. Ajde, čau.